Pozdravljeni, gledalci, moje ime je Tecleva in dobrodošli v novi epizodi Oldies Goodies. Prejšnjo epizodo smo delali tisto stvar, ne vem, če bo ta stvar sploh na YouTubu, mogoče bo, verjetno ne bo, ker večino časa, ko sem snemal, dejansko sploh nisem snemal. Tole je pripravljen sponer za bleze, načrt je bil, da ti stojiš na sredini tamle noter. In so aktivirani vsi blaze sponeri, ki bili tudi noter vmes v totih prostorčkih. Blazi padajo dol in umirajo. Umirajo v vodi, pač umrejo, odnese voda item sem, pa tukaj, pa tukaj, pa tukaj. Tu jih pa ta item cannon, kao item cannon, ne, vrže ven na tote hoperje, pa se to noter naberejo. Ta stvar ne dela, zaradi tega, ker blazi lahko... Blazi dropajo, blaze drode samo, če jih player ubije, ali pa če jih ubijajo playerjevi pesi. Drugače pa ne. In jaz tega nisem vejo in to mi da vse naredimo z Primožom, ful dolgo smo gradila, še po steklo smo mogla iti, mislim steklo, led smo mogla iti, glavnoma ful smo se trudila, pomoč na koncu tako ugotovimo, da ma to pa ne bo delalo, ne, oziroma jaz sem to pol ugotovil že dosti bolj pozno. Ko je v bistvu on že šel spat, tako da zdaj ne vem, kaj bomo naredila. Nekot načrt je, da mogoče spawnere zamenjamo z Witch spawnerji, če bojo admini pustili, pa da naredimo za čarovnice, ali kaj bo, ne vem točno. To je zdaj velika dilema. Ok, kaj pa delamo danes? Danes gremo pa na Home Glass, mislim, pomenovano, ja. In tole, ne, je bil projekt, ki mogoče zgleda ful veliki. Ampak v resnici smo to naredili v, ne vem, v pol ure, skoraj gledamo, štirje smo prišli, vzeli smo lopate, pa smo samo vrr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 r
tudi začeli les pridobivati, ker smo pač rabili les, zato smo smeltali in vse to smo zasmeltali v steklo. Potem sem pa šel v trgovino kupiti en stek onih plavih, kaj se že lapis, torej en stek lapis blokov, en stek blokov lapis. Pa sem naredil steklo iz tega plavo steklo. Evo, tule plavo steklo, tu plavo steklo, tu pa ni več plavega stekla. In sem se spraševal, zakaj nadelam jaz, ne vem, pink ali pa nekaj. Kako se ne naredi pink? Pink daj belo pa rdečo, recimo. Ker tega je ful enostavno dobiti. Zakaj ne jaz tega delam, ali pa zakaj ne delam magenta? Mogoče magenta, gledajte. Magenta je lapis, aha, rose, ok, ampak dobite ga dosti več, ne. Iz enega lapisa dobite v bistvu 4 barvila, ne samo enega, ne. Ali pa, ne vem, magenta, to mogoče tudi ni lepo, ali pa green mogoče. Ali pa lime, zakaj na lime dobivam, ne. Lime bi v bistvu naredil farmo kaktusov, pa bi dobil cel kup zelenega, ampak ne, jaz sem se odločil za plavo, ko je verjetno najtežji izmed vsega dobiti. Rjavo je lažje dobiti, belo je lažje dobiti. Kaj, belo obstaja? White stained clay? Tudi obstaja. Nice! Sploh nisem vejo, da obstaja belo steklo. Mogoče bi iz belega stekla naredil, ker tega imam toliko, to kar teče od belega stekla. In zdaj, če bi zdaj razmišljam, koliko me znarja še, kaj? Holy šment! A ja, vse je vredi, okej. 1 700 000, jaz sem tako tisto, kako zdaj 1 700 000, če smo 2 700 000, potem sem spomnil, da sem dal v bistvu 1 000 000 primoži. Pač kar tak, jaz imam tako dovolj denara na črte, da ga imam še več. In to, v bistvu, en me sprašal, kaj so zdaj moji trenutni projekti, ne. In sem rekel, moji trenutni projekti so, pa sem začel tako naštevati in ena izmed tistih stvari, ki sem jo naštel, je bila 1 000 000 machine, ne. Verjetno ni točno vejo, kaj sploh je to, 1 000 000 machine, ampak jaz hočem narediti mašino, stroj, no, ki mi bo proizvedel 1 000 000 evrov. Seveda evrov v Minecraft smislu, ne, ne zdaj evrov, dejanskih evrov, ne. In sem računal, ne, in tisti Blaze spawner, če bi delal, ne, tisto pač z Blazy, ne, torej da bi avtomatsko umirali. Če bi tisto delalo, bi proizvedlo to 1 000 000 v 30 urah nekje, 30 urah pa polno. Zdaj, ko pa to tisto ne dela, ne, pa ne vem točno. Razmišljal sem, če bi naredil kao finto, da... Čekaj, jaz moram steklo postavljati, ne. Razmišljal sem, če bi naredil kao finto, da... Kaj pa zdaj to je? Aha, okej.
če bi naredil kao tak, da se zbirajo skupaj, pol jih pa ubijem naenkrat, ampak to bi full legalo. To bi grozno legalo in tudi ne bi mogli normalno nič delati. Tako da tudi to pač... Ok. Odpade, ne. Oh. Tudi so taktični gardijani. Ker te kar naprej streljajo. V bistvu moj načrt je, da takle gradim steklo gor. To je to. Res ni bolj pomembnega začrta za to epizodo. No in ko sem pravil o blazih, ne. Blazi bi načeloma mogli delati, mislim, bi mogli v 30 urah proizvesti en milijon. Nekaj se računa tak, da se... da ker so oni spawneri razdeljeni res skoraj najbolj optimalno, kaj se da, čisto malo se prikrivajo regije, mi lahko proizvedejo 4 blaze na... pač na en tisti spawn cycle, torej na en cikl, v katerem se pojavljajo. No in... in ta cikel je nekje med 10 in 40 sekund, poprečje 25 sekund, torej recimo vsake 25 sekund dobili 4 blaze. In... wow, steklo pa gre, ne. In vsakih 25 sekund, 4 blaze, to pomeni... to pomeni 4 krat 12, torej 48 blazov v 25 sekundah. Če sem zdaj to prav zračunal. In pol to prije v 25 sekundah 48 blazov, pa vsak spusti nič ali en blazrod, kar pomeni, da moram razploviti to, torej 24 blazrodov lahko dobim v 25 sekundah. In pol pa samo računajte, ne. Zdaj pa en blazrod ne moramo prodajati, lahko prodajamo samo 16 blazrodov, ne. In 16 blazrodov stane 150. 150 golda, ne. Tako da stane v bistvu en stack, stane 600 golda, ne. In pol res morate samo računati, jaz sem računal, koliko stane kao en blazrod, torej delite 150 deljeno s 16, pa dobite, koliko stane en blazrod, in pol tisto pomnožite z recimo 24 in dobite, koliko proizvedete, koliko blazrodov, oziroma ne koliko blazrodov, koliko denarja proizvedete v 25 sekundah. Pol pa tisto cifro, ne, 25 sekundah delite z 25, pa te dobili, koliko proizvedete v eni sekundi. In pol, ko imate to, koliko proizvedete v eni sekundi, pol še pa samo zračunate krat en milijon. In tak pol ugotovite, kako dolgo bote rabili, da dobite en milijon. In sem pravim, 30 ur pa nekaj, je, 30,4 ali koliko ure je. Kar pomeni, da je mogel kar dolgo idlat, ampak če bi to delalo, ne, torej, da bi se lahko v vodi umirali blazrodi, mislim, blazi, pa dobivali blazrode, to bi pol, mislim, to pomenilo, da bi lahko samo mi stali, pa bi dobivali denar, ne. No, nažalost, to ne gre tako hudo enostavno, gre pa, če pobijamo čarovnice, ker se da tudi redstone prodajati. In redstone, pa res, čarovnice pa res lahko pobijamo tak, ne. Sem skoraj ziher, no. Ker vse farme delujejo na taki način, da jih v bistvu samo dropamo dol, dovolj daleč, da omrejo. In to je to. Ja, glej, kak malo se naredil, čisto mali delček, pa skoraj da nije več stekla. Kaj, ne, no. A, daj. Jaz sem na to delal splavega stekla, ni šans. To gre belo steklo noter. To gre belo steklo noter, ker to ne morem splavega stekla delati. Glej to, kaj si nor. Glej to, no. Šment. Se zdaj nevim, če lahko toto steklo opravimo za kaj druga. Ne, ne moramo. Finta v tem, da ne moramo. Lahko samo čisto belo steklo opravimo za izdelavo novega belega stekla. Tako da toto plavo steklo, kaj ga zdaj imam, ga bom pač porabil, ker ga ne morem več za nič druga opraviti, kot za to, kaj sem ga namenil. Torej za plavo steklo. Samo je pa res, mogoče sem si malo neprimerni materijal izbral, ne.
Precej stekla sem že porabil, tri vrste sem ga že porabil iz Ender Chesta, zdaj sem dal še tri vrste noter, pa tu so še dve vrsti ostali. Počasi mi ga bo zmanjkalo, pa sem komaj eno stranico naredil. To bo zahtevalo na tone materialov, res. Ah, ker boli me, ko razmišljam, koliko vse bom mogel tu porabiti. Ne vem, če ne mogoče druge stranice naredil iz belega stekla, ne vse eno, ker to je brutalno, malo preveč brutalno. Ok, tale stran je narejena, koliko imam pač lufta, tukaj je voda, ne bom šel po vodi zdaj, pa nekaj po vodi postavljal tale zid, kam že je bilo pozdneje. Počasi mi zmanjkuje, no, vsega skupaj, tako da, malo sem že utrujen. Traja celo večno, zato tele timelapse nareješ. Pa da sploh karkoli zgradiš, je malo tečno, ampak, whatever, bomo že, 1, 2, 3, 4. Pa spet 4, pa 4, pa 4, pa 4, pa 4, pa 4. Na srečo mi skvidi malo pomagajo, ker gardijani ciljajo skvide tudi. Ojo, jaz moram jest, rač bom umr, ker se na zdravim dovolj hitro. Auč, ok, zdaj mislim, da je ok. Torej, malo mi pomagajo skvidi, zaradi tega, ker gardijani tudi skvide ciljajo in če vsaki skvid spavna tam zunaj ga ciljajo, kar je ful fajn. Včeraj mi je pomagal Donkey. V bistvu je samo bil tam. On je drač helper, ne, in zdaj, če je admin gor na serveru, nima game mode 2, ne. Teda, pač, ker on mi je hotel pol, ko je dobo game mode 2, ne, ko so prišli admini na server, pa je dobo game mode 2, mi je hotel celi, grozan, no, mi je hotel celi kup itemu dat, pa ne vem kaj vse, pa sem rekel, ne, bomo mi delali, okej? Okay? Bomo prišli skup, bomo šli tam v puščavo, bomo nakopali cel kup stekla, pusti. In je pa rekel, ok, pa ni bil v game modu 2, ampak je bil v normalnem game modu, samo pač healal se je lahko, ne? In mi je stal v onem templju cel čas, no, tako kar moram jaz, no, in mi je stal v templju cel čas,
In, čak, in pusto, da ga ti gardijani ciljajo in tepejo, ne. In pol, ko je bil low HP, torej ko je bil poškodovan, se samo pozdravil nazaj za komando, pa bil spet čisto čist, ne. Opa, to je pa zadnji stack stekla zdaj. In me ful pomagal, ti sem res ful mi je pomagal, ker me je tako da kiri gardijan cilo. Čeprav ne vem zakaj, ampak če sem sam ne, je v bistvu ful malo gardijano, če pa nas je več v tem območju, pa se jih dosti več spavna, tada ne vem, če mi je to finta, ampak to smo gotovo, tako da če v bistvu, če sam gardin, kot vidite, sem me mečejo sem pa tja, sem se tudi verjetno na timelapsu videlo, kak me sem pa tja mečejo, ampak ni pa hudo, ne, medtem ko, če nas je pa več, pa preko nas je bilo več, ne, tisto je bilo pa neverjetno, kako je delalo, to je kar, to je kar plup me metalo, sploh nismo mogli nič prav delati. Toto lavo sem postavil bolj zaradi tega, da je mogoče ki, auč, no. A ja, zdaj pa tu steklo, zdaj pa tu vode ni več. Pač toto lavo sem postavil, ker sem mislil, da bo mogoče, če celo lavo prekrijem, auč, če cela tla prekrijem z lavo, potem se gardijani ne bo mogli več spavnati, če se pa bo kjer spavnal, pa bo prišel sem noter, bo pa tak in tak umr, ne, ker ga bo lava ubila. Pa nekot to ni delovalo, ker bi rabil ful dosti lave, da bi prekril, no, zakaj me je to zdaj odbilo v stran, ker bi rabil ful dosti lave, da bi prekril to vse z lavo, ne. Da sem potem pač opustil ta načrt. Da zdaj moram odstraniti to lavo. Auč. Še kar gorim, no, kot je to, he? Halo. Halo. Nehaj goret, prosim. Hvala. Seveda se voda pa lava ne ravno najboljše skup mešata. In tam, kjer se je lava dotaknula vode, je nastal tale cobblestone. Zaradi tega ga je toliko tu. Vse drugače ga ne je bilo. Tak. Tak. Tak, evo ga, to je to. In lave ni več. A, pa v tisti kanček lave, kaj je ostal sem še stopil, pa me je vseeno poškodovalo. Evo ga, zamen, da ni več. Zdaj še samo pogledamo, ki se lahko spavnajo. Druge pošaste, ker finta v tem, da načeloma zdaj toti les lahko spavnajo, toti gardijani, ne? Se lahko samo spavnajo znotraj območje določenega, ne, in to določeno območje je zdaj le v bistvu tako ga omejuje tempel, torej to, kaj vidite, tempel, pa dol tu, ko se začne na tej višini, pa gor do vrha, do špica, ne, torej tu na tem grevelu se sploh ne morajo spavnati, ne, tudi če je bila voda, se ne bi mogli spavnati, ampak lahko se pa spavnajo druge pošasti, lahko se navadni skeletoni, pa zombi, pa to, pa kriperi, to pa se lahko vse spavna in zaradi tega moram zdaj torče v bistvu postaviti, da se to ne bo moglo zgoditi. Pač moram spemati torče vse posod. Evo ga tako. To nič. Toto zeleno, ko mi kaže, ne, to se imenuje, evo ga, vidite. Tu se skelet, on spavno. Ker je pač bilo dovolj temno, da se je lahko. No, toti overlay, ne, se imenuje more overlays, mislim, da nekaj tajega. In je ful cool. Včasih je bilo to v not enough items, ampak mislim, da not enough items tak in tak ni za 1.9, tak da je pač zdaj more overlays za tudi overlaye just enough items je pa recimo za gledanje receptov pa tega. Ne vem, jaz samo spamam tote torče, kjerkoli se mi zdi primerno, ga samo vržem dol, čeprav mislim, da se spavnat ne morajo več, evo ga tako. To je to razsvetljeno, gle, kaj je to tih gardijanov, pa kaj si nor. Precej dostih je. Zdaj pa česa se lotimo naprej, tu imamo cobblestone, tega nič ne rabimo. Česa se lotimo naprej, zdaj stekla nijemo več, torej tale stranica bo nažalost mogla biti nedokončana. Zdaj pogledam, kje je to ta druga stranica, aha, tule je, torej polovica je tu. Aha, tu sem prišel skor do polovice. Skor do polovice, tu pa sem žel do polovice prišel. Yes! Na polovici sem, čisto na pravi polovici sem z grajenjem tega zida okoli. Ker imam tu eno stranico, pa tu eno stranico, ker dvakrat pa pol je ena stranica, torej še dve stranice mi ostaneta. Zdaj bi se lahko tudi ločil, pa šel graditi z belega stekla.
ampak niti ni tako hudo grozno. Zaradi tega, ker v bistvu en blok stane 180 zlata. Toliko, koliko... Smo se reči, toliko, koliko stane en stack, pa ni en stack onih... Je samo je! Blaze Rodi, ne? Čekajte malo. Blaze Rod stane 150, če ga vi prodate. En lapis lazuli blok pa stane 180, če ga kupite. To. Če tam mi en stack Blaze dobimo, mislim, en stack Blaze Roda dobimo, ne vem, 40 lapis lazuli, blokov seveda. Kar je mislim ful dobro. Ker jaz imam neka Blaze Roda, sem si jih nabral in... Ja, cool, daj nam to pogledat, če. Hom. Imam jih, opala. Tule noter jih imam. Nekaj se jih moram pač prišparat, ampak preveč vseeno narajim šparat. Ker Blaze, ne vem, mislim, imam Blaze spawner, imam na tone. Naredim samo neko sobico, magari postavim v tisto hiško, postavim noter Blaze spawner. Pa se pač mi spanajo tam noter. 1, 2, 3, 4, evo ga, to je to. Opala, malo preveč, enega preveč. Tako. Se vidi, da bazo, toto bazo mogo počasi zapustiti, no, ker že malo tako šteka, ko sem v njej. Drugače mi igra spoh ne šteka, ampak ko sem pa v tej bazi, pa majčkeno se čuti. Tako, pa gremo v warp shop. Tu pa tako v shopu, pa tako in tako ful šteka. A pa ni tako hudo grozno. Manjko pa tam, samo tu pa je toliko totih čestov pa tega, da mi internet šteka tu, evo ga, zdaj stopim gor, pa se še vedno ni naložilo, še vedno igra misli, da sem tam nekje, bogi pod noge, evo ga. Zdaj pa, kde sem? Ja, 150. Torej, zdaj sem, v bistvu sem koliko zaslužil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600, 900, evo, 900 golda sem zaslužil. Nice. A je 900 samo? A ja, šmenta da reč. 900. Sem rekel, ne, ker tu jih je 16, pa zaslužim 150, ono pa stane 180 za enega, kar omeni, da rejim 16 krat več. Torej, če jaz dam noter en stack Blaze Roda, dobim tam ven 3 do 4 bloke. To ni nič. Ampak to ti se še poslabši prodaja redstone. V bistvu... 16, kaj je to? Aja, čanki se gor nalagajo in imam mod, ki v bistvu je kao čank animator, da ko se čanki naložijo, kao čanki pridejo od spodaj. In potem so prišli z gorni deli tega nepotičnika, so se nalagali, pa so šli skozi spodne in so se tako čudno prekrivali. Ful dobro je bilo zavijet. Moram se vprašati, kaj hočem, ali hočem kraftat gold, ali hočem prodajati redstone, ne, ker gold je dosti bolj cenovno boljši, ko pa ko pa redstone, ampak problem je, no, da redstone pa samo poberemo iz česta, pa ga prodamo, medtem ko gold pa moramo še kraftat iz gold nuggetov v gold ingote. O, ja, zdaj pa šteka, evo ga, zdaj pa šteka. Nisem vedel, da celo, če igra šteka, še celo zvok šteka, ne samo kaj druga, celo zvok šteka. In zdaj pač moram tu držati, pa čakati, da dobim en stack. Medtem je pa v chat na polno spema, da so mi vzeli gnar. Nažalost onega moda tebi chat ni več za 1.9, tako da ne moramo niti si boljši chat narediti, pač moramo trpeti to, da mi spema noter. 6, tako. Ko pa, koliko imamo zdaj gnarja? Mislim, da sem 10 000 sem zgubil, to vem. Prej sem imel 1.7.2, zdaj pa 1.7.1. Ampak, okej. Zdaj vem pa, home glass še, pa bom toti lapis lazali, pač vrgo sem noter toliko, da... Joj, tu bi lahko dol padlo. Tu bi lahko jaz dol padlo. Toliko pač, da bom imel tu pripravljeno, ko bo treba imeti. Tako, evo ga. Jo, to se vedno bolj polni z junkom. Z smetmi.
A ja, tu še imamo mi neka blue stained glasa, to smo nisem veo. Oh, torej še lahko gradimo. No, zdaj sem potrl svojo željo, da bi naredil white stained glas, naredil vseeno blue stained glas. Pač kar, samo zdaj imamo lapisa, koliko hočemo in, mislim, koliko hočemo, pač dovolj. Še vrtno mi ga ostalo, po moje malo. Da, ja, to je to. Ne vem, če bom ravno tu zaključil epizodo, po mojem je bom, dragi gledalci, ker sem malo zmatran že. Naslednje epizode so mogoče, samo res ne vem, s čim bi se ukvarjali. Ja, verjetno bomo šli dokončati tisti spawner, ne. Moram malo pogledati, koliko življenja imajo čarovnice, pa koliko življenja imajo pigmeni. In potem sem odločil, kaj je boljši, ali imam iz pigmenov farmo, ali imam farmo iz čarovnic, ne. Pa pogledati moram, koliko dropajo pigmeni, pa koliko dropajo čarovnice, pa vidjeti, kaj se bolj splača, ne, ker finta je v tem, da pigmeni dropajo gold nuggete in potem moram mi to skraftati. Kaj to se čestita? Verjetno se, ne. Potem moram vidjeti, koliko pol iz tistih nuggetov dobim blokov in pol iz tistih blokov, mislim blokov, ingoto. In potem tisti ingoto, ko jih predamo, da vidim, koliko denarja dobim, pač to moram zdaj malo preračunati. Tako da, to je zdaj naslednji projekt. Ampak, to je bilo vse za danes, dragi davci. Če se življa, dajte lajkat, naročite se še več takšnih epizod, in to je to. Užijete še naprej in čao, bo.